Ja, da smo zgubili. Zgubili smo zaradi klasnih neumnosti. Prvo polčas sem se prl na začetku s nekim šuti od Elač, kaj smo mi dopustili, to je bila prva naša napada. Mislim, da bi to dovolj kot tekmo drugače. Druga stvar, mi to skoko napadu. Ker se ga tudi oni, bom rekel, jaz se upam trditi, da so oni pobrali več kot pol žog pod našimi vročami. To je bil predvsem problem prvega polčasa. Pa smo v drugem polčasu prišli zraven, povedu, in namest, da bi tisto stvar, bom rekel, presekali oziroma prišli na plus 5, plus 7, smo 2-3 žoge, namest, da jih vržemo na koš, vrgali mimo roke, kar so pač izkušeni gosti, na čelu z Vidnerjem in Petrikom pač izkoristili. Da ne bom rekel, da so zaslužene zmage, ja mislim, da bi se po nekih treh povratkih, ki so bili do osmi tekmo, tudi mi zaslužili tole zmago, ampak nastavili so gosti na koncu bolj skoncentrirani in zato tekmo pač kot dobili.